Danes poteka seja sveta, seveda pod vtisom tudi aktualno-političnih razmer. Čeprav dopoldne je potekal posvet stranke na temo državniških vprašanj in to verjetno boste tudi v naslednjih dneh slišali. Seveda pa nismo tudi danes, tudi na svetu stranke, nismo mogli mimo aktualnega problema, to je afera Patria. In ravno kar je svet soglasno sprejel izjavo, ki jo pa bom kar prebral, tako da ne bo nobenih drugačnih dezinformacij ali kaj podobnega. Takole pravi izjava. Slovenska demokratska stranka je vse bolj zaskrbljena zaradi slabega stanja v državi, ki se iz leta v leto še poslabšuje. Na mnogih področjih vse bolj zaostajamo celo za vsemi preostalimi nekdanjimi komunističnimi državami Evropske unije. Pri konkuriranju za delovna mesta, vodilne položaje, pridobivanje poslov, informiranje javnosti, pri obravnavi v državnih institucijah in na področju pravosodja smo slovenski državljani vse manj enakopravni in vse manj enaki pred zakonom. Vse bolj smo priča tudi pomembnim političnim odločitvam, ki so v izrazito škodo državi in državljanom, utemeljujejo pa se z lažjo in dezinformacijo. Iz tega razloga je zaskrbljujoče dejstvo, da je med državljani vse več apatije in obupa, mladi sposobni kadri pa si možnosti za svoje ustvarjalno delo vse pogosteje iščejo v tujini. Vsa leta po osamosvojitvi smo tudi priča nenehnega sovražnega in krivičnega medijskega in sodnega pregona našega predsednika Janeza Janše. Zavedamo se, da je ta pregon načrtovan in voden iz enega centra, enega omrežja, ki mu režimski mediji in nomenklaturni del sodstva služijo le kot orodje za ohranjanje oblasti in onemogočanje politične alternative. Zavedamo se tudi, da je cilj tega pregona oslabitev celotne stranke SDS in onemogočanje tistih političnih sil, ki so nosilke upanja in volje, da se Slovenija dokončno osvobodi omrežja, ki državo še vedno obvladuje in izčrpava s pomočjo laži, krivic in zlorab državnih institucij. Temu omrežju sporočamo, da svojemu predsedniku zaupamo in ga podpiramo v njegovi borbi za bolj svobodno, pravično in uspešno državo, ter ga spodbujamo, da ne kloni pod to dolgoletno, krivično in skrbno načrtovano gonjo. Ne le zato, ker je bil nosilec slovenske osamosvojitve in upravičeno užival vso evropsko podporo, ter se je v svojem mandatu izkazal kot najboljši predsednik slovenske vlade doslej, ampak predvsem zato, ker se z nobeno krivično obsodbo kateregakoli državljana ne moremo sprijazniti. Slovenskemu sodstvu sporočamo, da bo prišel čas, ko naklepno kršenje človekovih pravic in temeljnih svoboščin ter krivičen pregon drugače mislečih ne bosta več nagrajevana za napredovanjem in vodilnimi položaji, ampak bosta postala razlog za odvzem trajnega mandata. Po odločitvi Ustavnega sodišča pričakujemo, da bodo predsednik vlade Miro Cerar, predsednik državnega zbora Milan Brglez ter predsednik mandatno-volilne komisije državnega zbora Mitja Horvat prevzeli polno politično odgovornost, kot so jo sami napovedali ob protiustavnem odzemu poslanskega mandata Janezu Janši. Po odločitvi Vrhovnega sodišča pa je napočil čas, da ustavnost, zakonitost človekove pravice in svoboščine, ki so bile kršene v političnem procesu Patria, zavaruje Ustavno sodišče. Pri tem političnem procesu namreč ne gre le za našega predsednika in njegovo družino, ki je s krivičnim zaporom moža in očeta povzročena velika bolečina, gre za ugrabljeno državo Slovenijo, ki se lahko osvobodi le s povrnitvijo zaupanja v ustavni red in pravičnost. V Slovenski demokratski stranki bomo zato storili vse, da bodo tudi v Sloveniji končno zmagale resnica, pravica ter svoboda in da bomo postali normalna evropska država. Je še kakšno vprašanje? Kaj ste se meni na dnevnem redu, poleg tega vprašanja Patrije? Vse to, kar je sicer na svetu stranke, to se pravi poročila o aktualno-političnih razmerah, poročila podajo vsi, od predsednika do vodje poslanske skupine, vodje svetniške skupine v državnem svetu, vodje naše
skupine v Evropskem parlamentu in potem seveda analiza volitev je bila. Tudi vprašanja našega bodočega načrtovanja programa dela in pa predvsem napoved, da bomo z novim letom ustanovili ponovno, kot po vsakih volitvah, ustanovili strokovni svet in vlado v senci. Kako ste ocenili državnozborske volitve? Kakšna je bila analiza? Državnozborske volitve smo, v državnozborskih volitvah smo dobili manj poslancev kot v prejšnjem mandatu, to sami veste. Smo pa edina tradicionalna stranka, ki ima daleč največje število poslancev od vseh nekdanjih tradicionalnih strank, če ne upoštevam tiste nove ad hoc stranke, ki danes so, jutri jih ni. Cukjati, drži, da boste ministru Cerarju, ki ima očitno težave najti gospodarskega ministra, ponudili kadrovsko rešitev? Lahko ponudimo. Katera imena? Ime. Dovolj. Mi imamo v strokovnem svetu za vsak resor, že v prejšnjem mandatu smo imeli ljudi, ki bi lahko prevzeli, o imenih pa, okolikor boste na naših spletnih straneh spremljali to zadevo, boste videli tudi imena tistih, ki vodijo posamezni resor. Namreč v strokovnem svetu so resori opredeljeni tako, kot je sestava ministrstva v aktualni vladi. Sedaj je nekaj več ministrov, bomo imeli nekaj več tudi odborov, strokovnih odborov. SDS je trikrat zgubila zaporedoma na državnozborskih volitvah. Kaj bo stranka naredila? Lahko stranka prihodnjič zmaga pod vodstvom Janeza Janše? Zakaj pa ne? Ste ocenili, da lahko? Seveda. Seveda. Je kdo omenil, da bi bile potrebne kakršnekoli spremembe? Razprava je bila dolga. Mi imamo vsake 4 leta imamo volitve predsednika in če se bo našel bolj sposoben človek, bolj jasen, bolj pronicljiv, bolj odločen, bolj primeren za predsednika vlade, ga bomo zamenjali. Trenutno ga pa ni. Trenutno ga pa ni. Za predsednika vlade ali stranke? Stranke. Aha. Stranke, seveda. Dobro, hvala lepa. Hvala.